Tukaj nekje na jugu Francije je imel Henry svoje vili in je pozimi v letih 1911 do 1931 hodil sem delati. Ampak celotno ekipo ni ustvaril samo avtomobilov, nekaj več. Ne samo pleha z volanom nekje vmes in 4 kolesi. Vse skupaj je vložil toliko truda, da ima danes kup zvestih in fanatičnih kupcev, med katerimi je recimo eden rekel, da si ne more privoščiti ničesar manj. Še vedno ne veste, o kateri znamki govorimo, ne? Se vam pa dozdeva. Če vidite, tale grill verjetno ni več dvoma, da ne bi lahko pekel 10 steakov, tako ogromen in pompozen je. Še vedno ne, da malo dvigam kamero. Evo, Spirit of Ecstasy, Rolls-Royce. Če te nekdo vpraša, kaj voziš in mu rečeš Rolls-Royce, bo verjetno rabo par sekund, da si čisto novo ustvar mnenje o tebi. Takšna je moč Rollsov, ja, in zato so njihovi lastniki čisto posebni ljudje. Baje jih ima tudi kar nekaj Slovencev, ampak ne pri nas, verjetno več tukaj, kjer z njimi niso toliko upadljivi, ker so ljudje že bolj navajeni. Oblika je v prvi vrsti tista, ki te pusti brez besed. Sodeč po nekih študijah si baje prvi 1000 človek ustvarimo samo desetinki sekunde. In če potem ta človek izstopi iz tega fantoma, ne rabimo niti toliko časa. Poglejte, kaj si zdaj mislite o meni? Da imam milijone, a ne? No, v tem trenutku imam v rokah res več kot 1 milijon evrov. Na svojem računu verjetno še 3 nule manj. Skratka, Rolls-Royce se zaveda, da je oblika tista, ki pušča vtis in zato za vsako linijo, vsako malenkost vložijo res ogromno truda. Sekunda. Istok. Halo? Daj ti, ki imaš ful časa, poišč Gilesa. Ja, seveda. Giles, you designed the Rolls-Royces. What emotions do you want to bring to your customers when they see their Rolls for the first time? We like to bring a sense of effortlessness. That's to say that the design shouldn't be too strong on the eyes. It should have a lovely sense of elegance, calm. Rolls-Royces aren't aggressive cars. They're cars that have a natural presence. Like a very well-dressed lady or a very well-dressed guy in a nice tailor-cut suit, it should be effortlessness, natural. Something that is worn without even noticing it. When you see a Rolls-Royce, you need to stand back because it's a very good moment to see a Rolls-Royce driving by. There needs to be something that communicates a level of power, for sure. From where do you draw inspiration for your designs? We draw inspiration from a range of sources. In general, we like very pure, clean, I would say classical, timeless form. And there's a level of classicism that we perceive in architecture, sometimes in great pieces of furniture, also in fashion wear, you know, or in leather briefcases for men or handbags for ladies. If you like Chanel maybe, or if you like even Hermes, you'll see forms in those articles that are timeless. They were designed maybe in the 1950s, but they go right the way through to the modern day. New colours, new grains, new little metal details, and they have a relevance in the contemporary design world. That's Rolls-Royce. A je bilo v redu? Super si bil. No, pogim pa iskaj naprej. Milijoni, ja. Težko je razumeti, da takšen avto stane več kot $500 000 evrov. Tale tukaj ob meni stane z vsemi dajatvami v Sloveniji okoli 570 000 evrov. Ja, razum tukaj nima nobene vloge, zaradi tega, ker če računaš je to 38 poprečnih klijev. Vam pokažem, zakaj je tole vreden malo več. Poglejte tale les, masiven, brez napakice, ogromno ur vloženega dela. Tole je zihar vredno 20 000 evrov. Potem tale kosmat tepih, že samo tole je 10 evrov. Potem teli zračniki, vsak po 5. Pa vsi teli predali, nešteto jih je, vsi masivni, vsi skupaj verjetno krepko čez 20 evrov. Pol, Marila tukaj. Nimam pojma, koliko stane, ampak se veste, to je včasih neprecenljivo. Potem vrata na gumb, 30, potem zvezde na nebu, to je 10-20, potem, kaj imamo še? Ja, hladilnik za moje pire, oziroma za šampanc. Potem imamo, zavestjo, da me noben ne gleda, to je spet tam 10-20. V glavnem, vse sem si izmislil, ampak verjetno veste, kaj hočem povedati. Res ima vsaka stvar svojo ceno tukaj noter.
Ampak tale spomenik avtomobilizmu se dejansko celo premika, pa sploh ne počas. Tukaj pred mano se zelo umirjeno trese 12 valjev. Motor ima prostornino 6,75 litra, 460 konjev in 720 Nm navora, ampak vem, da vas te številke ne zanimajo preveč. Sami še vedno pravijo, da so Rollsi ročno izdelani, ampak šasijo so nehali na roke tolči že 25 let nazaj. Še vedno pa je potrebnih 60 parov rok v angleškem Goodwoodu, od čevil do lakircev, da nastane tole verjetno najbolj dramatičen serijski avto. Detajli se združijo v celoto samo zato, da se vam čeljust spusti čim nižji. Baje, tukaj 450 kosov usna zvetange skupaj in zato tale kolo stehta več kot 2,5 toni brez mene. Občutki med vožnjo, kot da bi vozil luksuzen tank. Sedi se visok, vse je izredno mehko, linije so odrezane naravnost, volan je čist tanek in se vrti kot pri kamionu. Skratka, tole ni tipičen avto za voznika, ki uživa v hitrih ovinkih. Samo pogledajte, kako se nagne tole, pa sploh ne grem hiter. In s tako vožnjo bi bil lastnik tamle zadaj verjetno precej nezadovoljen. Najbolj hecno je, ker se kje ustavim in potem vsi bulje samo v avto, mene sploh opazijo, nekaj da me ni. V bistvu pa jim vidim na obrazih, da gledajo, koga jaz zdaj tukaj čakam, da ga odpeljem, pa da sem ful čuden oblečen, pa da nimam šoferske čepce. Lej, tamle. So se že skoraj prehiter razburil, pa so pa Rolls-Royce takoj rekli, da ima tudi nekaj cenejšega zame. 50 000 evrov manj, tako da je že skoraj pod $500 000. Evo ga, Ghost s podaljšano medosno. Če mi pa še se vozim zadaj, ker ima itak spet preveč prostora za noge, lahko pa se sedem za volan in si ga nanudim. Ko sedim tule noter na kravah, ki so se pasle brez bodečih žic, se počutim kar pomembno, čeprav je bistveno nižji od Fantoma. Čist pa me je navdušila masaža. Ne klasična za hrbet, ampak tale za, kako ne rečem, za zadnjico. Tako lepo te od spodaj pritiska, da nimaš uteklinko, pripeleš na cilj. Čakaj, to se malo čudno sliši. Ja, več kot 5,5 metra je dolg, kar se pozna, ko se hočeš peljati v kakšni ozki ulici, kaj šele obrniti. Manjši Ghost je bil že v osnovi zasnovan kot avto za voznika, ne pa za tajkuna, ki se vozi tamle zadaj. Zdaj, mogoče koga res zanima, da je tukaj 12-valjni motor, samo 6,6 litrski, z dvema turbinama, s 570 konji in 780 Nm navora, kar pomeni, da je precej hiter. Je hiter, dejansko. Še vedno velik, okoren, težak, ampak se dobro drži ceste in je pričakovano požrešen. Dobrih 20 litrov na 100 km, kar je verjetno čisto normalno za voznika Rollsa in kamiona. In prav na tej cesti, kjer se zdajle vozim, je pred veliko leti marširal Napoleon. Tamle malo nazaj so izumili parfum Chanel No. 5, sem so hodili dopustovati Pablo Picasso, kraljica Viktorija, svojo 100-člansko spremljevalno ekipo, kralj Edward VII in še marsikdo, ki je primeren za takšen avto. In kot sem na začetku rekel, na teh cestah so se kadili čisto prvi Rolls-Royci. Ja, vsi ti ljudje in stvari imajo nekaj skupnega. Sicer to, da ko pride kdorkoli ali karkoli od teh stvari v sobo, vse utihne.